Zapri oči in se potopi v svet lahkotnosti. Pomisli na besedo lahkotnost in jo začni vdihavati v svoje telo in svojo auro. Vsak vdih ti prinese nov občutek lahkotnosti. Dihaj v svojo auro in opazi, kako se obnavlja njena energija. Tvoja aura se krepi in širi. Dihaj v svojo auro. Obnovi svojo energijo. Globoko dih. Globok izdih. Na tem trenutku postane lahkotna tudi tvoja glava. Z njo so lahkotne tvoje misli. Se dokler jih popolnoma ne izklopiš. Ta občutek lahkotnosti nato potuje čez celotni tvoj obraz. Po vratu in zatilju. Sprosti vse napetosti iz tvoje hrbtenice. Ko ponavljaš globoke vdihe in izdihe v hrbet, je le ta popolnoma sproščen. In tvoj svet lahkotnosti se poglablja. Sedaj začutiš lahkotnost v svojem srcu. In preko tega občutka se povežeš s svojimi angeli varuhi in že čutiš njihovo bližino. Mirna energija ljubezni steče preko tvojega srca. Nato pa se ta občutek razlije tudi preko tvojega trebuha in nog. Ko se nazadnje sprostita tudi obe nogi, se pod njima prikaže majhen, puhast oblaček, ki te začne lahkotno dvigovati v nebo. Lahkotnost. In ta oblaček te nežno odpelje v deželo oblakov, pisanih oblakov, kjer te čakajo tvoji angeli varuhi. Prestopiš nebeška vrata in med čudovitimi oblaki številnih barov zagledaš izjemen prizor. Pozdravijo te tvoji angeli varuhi. Prav toliko jih je, kot jih vidiš. V glavi zaslišiš njihova imena in v srcu začutiš ljubezen, ki jo nosijo do tebe. Med temi pravličnimi oblaki te čaka nebeška zibelka iz dvoje angelskih peruti. Ta zibelka iz peruti čaka, da te zaziblja. Uležeš se na te peruti in tisti angel varuh, ki je najbolj povezan s teboj, prileti do tebe z nasmehom. V rokah pa nosi čarobno amforo. V tej amfori je nebeški nektar. V zaupanju ga sprejmeš od svojega angela in piješ iz amfore.
sladek nektar steče po tvojem grlu, začutiš neverjetno energijo, ki teče skozi tebe. Sedaj izveš, da je ta nektar, nektar jasnosti, resnica. Vse postane jasno. Skozi ta nektar govori tudi tvoj angel varuh, ko se v tebi zbudijo vsi odgovori, ki jih potrebuješ za svoje življenje. Nektar ti da izjemno jasnost. Zazibljaš se v te občutke in vizije. Prejmeš odgovore na svoje preizkušnje. Morda prejmeš zdravljenje, ki ga potrebuješ. Uvide v prihodnost. Morda kreativne ideje in sporočila, ki te bodo vodila. Zapri oči in se predaj temu angelskemu učinku, ko vse postane jasno. Kaj je tvoja resnica? Kaj je šepet tvojega angela varuha? Zdelo zamegljeno, se razkadi in pokaže se kristalna resnica. Ni več dvomov, ni strahov. Veš, kam greš. Začutiš, kako te tvoj angel varuh vodi in zaupaš temu vodstvu. Nebeški nektar te zdravi, zdravi tvoje telo. Tvoja čustva, obnovi tvojo energijo, začuti ta zdravilni dotik v sebi.
Sedaj začutiš, kako te angel varuh obuja in blagoslovi in sprejmeš ta nebeški dotik. V tebi pliše občutek varnosti in zaupanja. In življenje je tako čudovito. V deželi oblako sedaj odpreš oči in vse je drugače. Nasmeh angela varuha te pove, da je vse drugače. In sedaj spoznaš, da so peruti, ki so bile prej tvoja zibelka, postale tvoja krila. So darilo tvojih angelov, da ti dajo videti, da zmoreš v življenju leteti visoko. Sprejmi svoja krila, začuti jih na svojem hrbtu, začuti varnost, kajti ta krila te bodo ponesla daleč in visoko. Začuti svoja krila. Zahvali se angelom za vso njihovo ljubezen. Ostali boste povezani zavedno. In sedaj imaš svoja krila, ki te bodo varno ponesla nazaj proti zemlji, kjer te čaka izpolnitev vsega, kar zmoreš in vsega, kar se je razjasnilo. Poleti. Počasi bom preštela od 5 do 1. Krila te bodo varno odložila in prizemljila in seveda ostala s teboj. Začni se vračati v vedno bolj budno in prizemljeno stanje. 5 4 3 2 1 Nikoli ne pozabi. Imaš svoja krila. Ko jih potrebuješ, jih prikliči. In angeli so s teboj.